Ta strateški ukrep je utemeljen s tem, kar sem povedal doslej. Glede na to, da napovedana proračunska primanjkljaja v letih 2010 in 2011 resno ogrožata stabilnost javnih financ v Sloveniji, predlagamo zakonsko omejitev odhodkov širšega sektorja države na 46% bruto domačega proizvoda v letošnjem letu, s tem, da se potem z vsakim prihodnjim letom odhodki znižajo še za 1 odstotno točko, tako da bi leta 2013 dosegli odhodke širšega sektorja države v višini 43% bruto domačega proizvoda, oziroma prišli ponovno spet nekje na delež, kakršnega smo imeli leta 2008. Da se ta strateški cilj uresniči in da se hkrati zagotovi novo dinamiko gospodarstva, oziroma da se zagotovi ta rast in delovna mesta, predlagamo še teh 71 oziroma 72 posamičnih ukrepov, in sicer 35 z področja gospodarstva in financ, 9 z področja trga dela, 4 z področja javne uprave, 16 z področja okolja in prostora, ter tudi nekaj kratkoročnih posegov in ukrepov pri kmetijstvu, prometu in zdravstvu. Njihovo rdečo nit pa lahko strnemo v naslednje. Prvič, ključ do izhoda iz krize imajo v rokah podjetje in podjetniki. Podjetniki bistveno bolje od vlade vedo, kje so priložnosti, kje so trgi in tržne niše in kako se morajo prestrukturirati. In prestrukturiranje jih morajo poleg splošne situacije siliti lastniki, država pa mora takšno prestrukturiranje stimulirati. Največji izziv letošnjega leta je, kako obrniti trend na trgu dela, in sicer iz naraščanja brezposelnosti v naraščanje zaposlenosti. Politike morajo stimulirati vse oblike ustvarjanja novih delovnih mest in to bistveno bolj intenzivno, kot pa stimulirati ohranjanje starih. Novo delovno mesto je namreč mnogo perspektivnejše od povprečnega starega, še posebej, če se stimulira ohranjanje delovnega mesta nekje, kjer je že pred samo krizo to delovno mesto prinašalo nizko dodano vrednost. Ogromne rezerve v Sloveniji imamo v samozaposlovanju in predvsem v malih in srednjih podjetjih. Izhajamo iz filozofije, da človek, ki ne dela, predstavlja tako zase, kot tudi za skupnost največjo ceno oziroma je najdražji. Primerjalno gledano vidimo, da je v Evropi malo držav, kjer bi imela država tako močan vpliv v finančnem sektorju kot v Sloveniji. Finančni sektor je v Sloveniji v veliki meri, tudi ko gre za komercialni del, pod lastniškim vplivom države in zato je nedopustno, da slovenski finančni sektor ne servisira ustrezno gospodarstvo. V večini evropskih držav ima vlada manj neposrednih vzvodov za usmerjanje delovanja finančnega sektorja ali pa bančnega sektorja, če hočete, kot v Sloveniji, vendar je Slovenija med tistimi državami, kjer je ta stimulacija, finančna stimulacija gospodarstva iz državnih bank pravzaprav nekje na repu. Država mora skozi davčno politiko pomagati razvojno in inovacijsko intenzivnim podjetjem, ne pa predvsem podjetjem, ki na trgu tekmujejo slabo plačanimi delavci oziroma ki zagotavljajo zasilno konkurenčnost z slabimi plačami. Podpora v tej smeri je zgolj gašenje nekaterih socialnih posledic krize na račun prihodnjih generacij. Ugotavljamo tudi, da je javni sektor prvič prevelik, da ne bi delil usode zasebnega sektorja pri plačah in zaposlovanju, in drugič preveč pomemben, da ne bi bil profesionalno voden in učinkovit. Ukrepi, ki jih predlagamo v tem paketu, so pretežno kratkoročne narave. Vladi veliko govori o tako imenovani izhodni strategiji, kar je tako ali tako okvir, ki ga je postavila Evropska komisija, in o času po krizi.
preden se resno pogovarjamo o tem času, je potrebno sprejeti vse tiste ukrepe, ki jih doslej nismo in ki zagotavljajo, da bomo iz te krize sploh v realnem času išli. Kar se pa tiče tako imenovanih sistemskih reform ali pa dolgoročnih ukrepov, pa je doslej najboljši in tudi edini program dolgoročnejših ukrepov bil narejen v okviru gospodarskih in socialnih reform. To je formalni dokument, ki formalno še vedno velja. Žal se vlada, kot je videti, v prejšnjem letu spopadanja z gospodarsko krizo tega okvira pravzaprav sploh ni dotaknila. Nastajajo neke nove študije, ki jih pišejo isti ljudje, ki so pisali študije tudi za ta okvir. Predlogi so več ali manj enaki, še enkrat se plačuje isto delo. Obstaja pa narejen program, izčiščen v enoletni javni razpravi, predvsem strokovni razpravi, in bi ga bilo potrebno čim prej ponovno vzeti v roke.